Zdaj je nastop otroške folklorne skupine Šleka Pac, osnovne šole Jožeta Kudalesa Jurovski dol. Vodja skupine in avtorica odrske postavitve je Barbara Bajthiter. Slišali bomo pesmi Listi, Šumi oprašali smo mi, Teresenja Smali Ijan, videli plese Mazurka, Šotiš Polka ter Seljančica. Naslov njihove odrske postavitve je Listi šumijo, prašani smo mi. Pa izvolite! Thank you.
Polska!